Ljubiteljice in ljubitelji nogometa, lepo zdrav. Prvoligaški nogometni ples se nadaljuje s 30. krogom, ki ponuja tudi tekmo v Domžalah, kjer se je zadnji prvenstveni obračun igral 10. marca. Drugo tekmo tega kroga bosta igrala Domžale in Celje, moštvi, ki to pomlad kažeta povsem nasprotujočo podobo. Dolga podaja, tokrat proti Kolobariču. In zdaj napaka Roriča, Ibričić, Markuš ima priložnost, brani Rozman. Pomembno vlogo sta odigrala tudi. Zdaj priložnost, tam je Jakupović prišel do strela. Žinič je izvajal avt. Zdaj kratke kombinacije domžalskih nogometašev na desni strani. Markuš, priložnost Markuša, znova brani Rozman. In pa Jakupović je lepo odkril na sredini. Jakupović ima močan in natančen strel. Markuš strelja in za las je zdaj zgrešil celjsko mrežo. Ja, kar se tiče teh dveh klubov, še ena zanimivost. Domžalčani so namreč bili do sedaj, poglejmo tole priložnost. In gol! Dangubić je zdaj ukanil domžalsko obrambo. Tam je prišel do strela v kazenskem prostoru Filip Dangubić in veselje na celjski klopi ter v celjskem moštvu. Praktično iz prve prave priložnosti zdaj Celjani takole pri izvajanju kota. Podaja na drugo vratnico in izenačenje v Domžalah. Damjan Vuklišević pa strelec. Prej sem ga omenjal, kako učinkovit je v letošnjem prvenstvu in zdaj je prišel do svojega že 5. gola Damjan Vuklišević. Najboljši strelec med branilci v slovenski ligi. Seveda še daleč od tega, da bi bili že rešeni izpada. Še posebej, če danes ne uspejo osvojiti niti ene točke, pa jutri zdaj Svetlina. Dobra podaja in vodstvo domačih. In zdaj preobrat v domžalskem športnem parku. Po vodstvu Celja so domžalčani dvakrat zadeli mrežo gostov, nazadnje pred nekaj sekundami Dario Kolobarič s svojim 11. golom. Do preobrata domžalski nogometaši, dobra podaja Markuša, še znova tam Kolobarič, ki je iztržil 11 metrovko. Zdaj hiter znova proti napad, Markuš si je priboril žogo, jo hitro podal do Kolobariča, potem pa ga je moral zrušiti, da izvede najstrožjo kazen, seveda kapetan Senijad Ibričić. Ibričić in Rozman. Ibričić zanesljivo za vodstvo Domžal s 3-1, dva gola zdaj v 2 minutah. Oziroma celo malce manj. Po uspehu v Ljudskem vrtu vodijo proti Celju. Prav tako z istim rezultatom 3-1, ampak hmalo se lahko to poviša. Podlogar, Podlogar in Adamov je zdaj zgrešil. In zdaj je bolj kot ne vsem jasno, da bodo domžalčani prišli do druge zaporedne zmage in kot kaže znova bodo slavili s 3-1. Zdaj priložnost za Celje in tudi tole ne uspejo izkoristiti celjski nogometaši. Mislim, da smo zasluženo zmagali, da smo skozi celo tekmo bili boljši, da smo se ustvarjali priložnosti. Sicer dobili smo gol, pravočasno smo se vrnili v igro in nadaljevali nekako v svojem ritmu. Zasluženo zadeli dvakrat, imeli še kar nekaj priložnosti, tako da danes smo opravili, zdaj se pa že usmerjamo naprej. I can say that first half we play solid
I can say we finally scored first goal. And in the second half, we had big troubles in our defense. We lost a lot of duels. We lost of second balls, and the opponents was stronger in the second half. That's why we lost again.